Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa. Še vedno edini oddaji v plesu na slovenskih televizijah. Danes bosta za vas plesali ženski plesni energiji. Katja Čuk bo povedala in razložila vse o salsi, še posebej o salsi kaleni. Leja Potočnik pa o plesu na stolu. Ampak naj vam za uvod v našo oddajo najprej plesalki razložita, zakaj sploh plesati. Plešem zato, ker se tako najlažje izrazim, ker je to en trenutek, ko zgubim stik z prostorom, časom in sem čist povezana sama sabo. In mislim, da je to tudi najboljši način za druge, da se rekreirajo, da poskrbijo za svoje telo in naredijo nekaj dobrega zase. Jaz plešem zato, ker sem s plesom preprosto srečna. Kadar plešem, sem lahko kdorkoli. Lahko sem katerakoli različica mene same ali kdorkoli drug in to dela ples čarobno. Zakaj pa naj plešejo drugi oziroma zakaj ne plešemo vsi? Ker kot pravijo v španščini, la vida es más bella bailando, se pravi življenje je preprosto lepše, če plešemo. In že kliče me lep plesni pozdrav Leji Potočnik. Leja, živjo. Živjo. Dobrodošla v Paradi plesa. Za uvod sem dejala, da boš razložila vse o plesu na stolu. Nekako ga angleški izraz, ne? Chair dance. Zakaj takšen izraz? Pa povej nam, kaj sploh ples na stolu je. Ja, samo ime je zelo očitno, se pravi ples ob stolu. Zakaj je prišlo do tega? Verjetno malo variacije, ljudje radi poskušamo nove stvari. Zdaj mislim, da je to sam ples ob stolu kot zvrst, mogoče rekla, da ne obstaja, zato ker ni nekega pravila, kako je potrebno plesati, kako recimo ob drogu so pravila, za vse ostale plese so pravila. Moja definicija oziroma moj pogled na ples ob stolu je v bistvu neke vrste pripomoček, se pravi, kjer lahko ustvarjamo, na katerem lahko ustvarjamo, ampak predvsem zelo rada delam tudi stvari okoli stola, jazz prvine in takšne stvari. Tako da, kakor malo spremljam ostale, imajo stol neke vrste center, okrog katerega potem naredijo svoje koreografije. Veliko stvari se lahko naredi na samem stolu, seveda si pa omejen, kar se tiče plesnega izražanja samim stolom, zaradi pač zgradbe, kakšne stvari se ne da izvesti, kakšnih detajlov se mogoče, ni mogoče narediti, tako da ja, potem se gre še malo okrog stola. Je bil razvoj plesa ob stolu, kot ti poimenuješ, in ne na stolu, iz plesa ob drogu? Ali ta nekakšen, kakšna je pravzaprav razvojna pot? No? Ja, težko bi rekla, ampak kakor spremljam punce, večinoma so to plesavke ob drogu. Ja, bile in so pač, to sem prenesle na stol. Zdaj tega, ker so te punce, ki plešajo ob drogu, a ne navajene, da svojim, težo svojega telesa delajo stvari, a ne? In na stolu je to tudi ena izmed možnosti, kjer se lahko na takšen način izražajo plesno. Vendar le mogoče malo bolj, da tako rečem, nevarno, kot plesu ob drogu, glede na to, da je stol vendarle ni fiksiran na tla, kako obvladujete svoja telesa, kaj je potreba najprej znati, da lahko plešeš ob stolu. Absolutno moč, ja. Tako da jaz tudi na svojih tečajih in treningih delam veliko na koru, se pravi stabilizacija. Večina stvari je po bistvu samo v glavi. Se pravi, stol ima neke svoje pravila, ne bo se kar prevrnil, ne bo se kar zložil skupaj. Je tudi pomembno, kakšno stol je, seveda. Potem je pa v bistvu tist strah, ki ga moraš premagati, da se stol v bistvu ne bo kar zložil oziroma kar padel in da lahko narediš stvari na njemu. A ne? Je pa treba probavati. Jaz sem se že kdaj zložila dol, ampak načeloma čutim, vidim, kaj je možno, kam se stol nagiba, kaj lahko naredim. In potem temu prilagodim tudi koreografije. Je stol stol ali je treba imeti poseben stol? Ne, fajn je tako. Jaz imam najrajši zložljive stole čist zaradi praktičnosti, da jih lahko prenašam. Druga stvar, kar je, mora biti močen, se pravi, ogrodje mora zdržati, a ne včasih stopimo na stol, skočimo dol na njega, sosedamo, mora zdržati pritisk. Pa ne, večinoma ne, ali pa zelo veliko takih stolov, ki so slabi. Potem tudi mora biti dober naklon nogic, da se ne prevrne, a ne? Spravi, ko se usedemo recimo na njega ali pa na naslonjalo ali pa ko delamo kakšne špage, kakorkoli na vrhu, na stolu, a ne, mora biti tako močen, da se nekar poklop skupaj. Ko pridemo recimo k vam na tečaj, kaj nas čaka? Ja, najprej
se ugrejemo. Zdaj tako, če govorimo o tečaju, kjer se punce poznajo, ne, kjer imamo nek ustaljen ritem, spravi obvezno ogrevanje, potem naredimo vaje za moč, vaje za raztegovanje. Na naprednem tečaju delamo tudi kakšne stoje ob steni, kakšne takšne dodatne variante za moč in tako. Potem pa naredimo koreografijo. Na kakšnih delavnicah, kjer se s puncami prvič srečam, imam pa zelo rada en tak poglobljen začetek, kjer v bistvu punce same kaj napišejo, zakaj so tam. Jaz imam rada, da se v bistvu vsaka vzre vase in da najde svoj razlog, zakaj je tam. Zato, da že iz štarta ne pride nekam pa reče, wow, ta je ful boljša, ta je ful boljša. Ne, ti si tukaj zaradi svojega razloga, ti imaš svojo pot, ti si samo svoja. Najdi to, sledi temu v naslednjih dveh urah, recimo, če imamo delavnico. Potem jih tudi vedno dam kakšne igre, da se punce med sabo spoznajo, ker mi je všeč, da se v prostoru ustvarja na taka lepa, enotna energija. A ne? Velikrat tudi vzamem kakšno minutko si časa za to, da jim pač povem, da se ne primerjajo, da smo tukaj zato, da se spodbujamo. Želim si ustvarjati en tak varen prostor, kjer se bojo punce res odprle, kjer se bojo pogledali v gledalem, bo rekle, lahko to naredim. Nobej me ne bo presojal, pa obsojal in tako naprej. Ne? Tako da je potem pa klasika, ogrevanje, raztegovanje, koreografija. In kakšni so najbolj pogosti razlogi, da se dekleta, ženske odločajo za ples v otroku? Obstalo. Obstalo, pardon. Ja, se pravi, večinoma pridejo k meni kar zaradi tega, da najdejo neko svojo ženstvenost. Da se poiščejo, da najdejo neko tisto energijo, ki so jo mogoče čez leta zgubile. Velikrat tudi pridejo punce, ki so včasih plesale, pa jim več ni do tega, da bi trenirali na polno kakšen jazz, hip-hop, karkoli, pa ki iščejo bolj neko tako rekreakcijo, kjer se bo one počutile ful dober. Tudi velikrat se mi zgodi, da recimo pride punca k mene tečaj, z glavobolom, slabe volje, zaradi težkega dneva, pa se zahvalim, da je prišla, pa mi reče, ja, veš le, jaz se po tvojih tečajih to dobro počutim, hvala, da pridem, a ne? Imam pa tudi enih par punc, ki pridejo zgolj in samo zaradi koreografij, sploh na tem naprednem tečaju. Ki kar matram. Vseeno, nekako ste, da uporabim ta izraz, seksi oblečene. Jasno, da je takoj asociacija na neko seksualnost. Koliko pa je vseeno tega prisotnega? Ali je to tudi spet v naših glavah? Za začetek bom tako rekla, punce spodbujam k temu, da se oblečejo malo bolj seksi, s tem, da tudi sama pridem, oziroma se trudim prijeti na tečaj tako oblečena. Ni toliko poanta na tem, pa to je, mislim, da je spet samo v naših glavah en predsodek, a ne, če je ženska malo bolj pomankljivo oblečena, da je to neko dražnje ali pa karkoli. Ampak enostavno, tisto, kar damo nase, tako se tudi počutimo. A ne? In če se oblečeš malo bolj seksi, se boš tudi verjetno počutila malo bolj seksi. In boš tudi lažje se dala v to vlogo, da lahko daš v neke svoje ženstvene energije, ki jih drugače skrivaš. A ne? Je pa tako, da sploh na teh začetnih tečajih punce ne pridejo seksi oblečene, ampak se kar skrivajo. No? Tako pajkice, majica, pulover. Potem s časom, z urami, ja. Ko so že mogoče malo bolj samozavestne tudi v plesnem gibu, ja. Se oblačila potem odvržejo. Ja. Ja, in vem, da sem naredila svoj del, ko začnejo mi punce, ki so se prej skrivale. Na tečaj hodati v kakšnih žabah, kratkih hlačkah, bodih in tako. Tvoja naloga je nekako opravljena, ja, oziroma ja. Dosežena. Ja. Poučuješ v Ljubljani in poučuješ tudi po Sloveniji. Koliko ja. Je popularen ples ob stolu? Bom rekla, če zdaj je bolj. Zanimanje, no? Bom rekla, če zdaj je bolj. Ja. Vmes je bila, je že kar precej let to učim, vmes je bila eno tako zatišje, zdaj pa se mi zdi mogoče zaradi razmaha plesa ob drogu, da so te ženstvene stvari postale malo bolj popularne, da se punce upajo in da tudi iščejo za te stvari. Govoriš o puncah, govoriš o ženskah, kje pa je moški spol? Želim si imeti tudi moške na svojih tečajih, tiste, ki bi radi izrazali tisto svojo ženstveno energijo. In jih je, če zdalje več, ampak nekako pred leti smo poskušali narediti eno delavnico tudi za moške v petkah, pa ni šlo čez. Tujini tega že ogromno, verjamem, da bo tudi pri nas kmalo, glih pred kratkim je pisal moj prijatelj, da bom kaj prišla v Krško, da on pa, bi pa tudi prišel na moj tečaj in zelo tako, wow, mogoče bi pa imela enkrat prvega moškega, moram to izkoristiti. Ja, občasno se vendarle vidi na cestah, da tudi moški ja. Že nosijo petke ja. In ja. Verjetno so to nekakšni potencialni tvoji ja. Kandidati. Ja. Leja, začeli smo nekje na koncu. Zakaj pa sploh si začela plesati ples ob stolu?
Si plesalka, definitivno, ja, imaš plesno, ja, zgodovino. Ja. V bistvu me našel sam od sebe. Bilo mi je ponudena možnost, da bom poučevala nekaj drugačnega. Takrat smo ta tečaj poimenovali Tease Dance. In, ja, vedno sem delala sem kot go-go plesalka precej let, ko sem bila študentka. In meni je vedno bil ta neki ženstveni del, pa predvsem to, da se ne rabim prilagajati pravilom. A ne? Točno ti koraki, ker drugače, pa to že drugačen ples. A ne? In sem si rekla, tukaj je moja edina omejitev, moja domišljija. In lahko dam vse svoje stile, ki sem jih kadarkoli učila oziroma sem se jih učila, noter in naredim neko svojo znamko, nek svoj pečat, nekaj, kar bo mojega, ker se bom jaz lahko izrazila. Ples je tvoja edina okupacija? Živiš za ples in od plesa? Je ena izmed stvari, ki jo počnem, sicer pa to delam svojo naravno kozmetiko, pa prodajam. No, to sem te želela vprašati. Ja, to ni tvoj prosti čas, da izdeluješ naravno kozmetiko, ne. Ampak je tudi biznis. Ja. Zakaj pa to v tvojem, ja, življenju? Pred časom sem delala ene spremembe na sebi in ena izmed njih je bila tudi, da sem pustila službo. In vedno sem rada ustvarjala, še vedno obožujem ustvarjanje in tudi kuham rada. In ker sem pred leti imela na težave s kožo, sem začela sama sebi delati svoje kremice in tako. In potem je v bistvu moj fant spodbudil, da naj začnem to delati tako, še za druge. In sem rekla, why not? A vendarle predmet, ki sem te prosila, da ga prineseš, pa ni kakšen kos tvoje naravne kozmetike, ampak? Ampak tale mucka. Aha. Obožuje mačke. In pred parimi leti sem jo najdla in od takrat sedi na men. Zjutraj, zvečer, tuši, morje, potapljanje, vse zdrži. Mačke imam ful rada in ta me to spominja na v bistvu karakter njihov, ker so zelo samosvoje, zelo samostojne, zelo neodvisne. Pa še vsem, ko želijo nekaj dobiti, bojo vse svoje čare uporabljene in točno to dobile. Kakšen je fokus letošnjega leta, Leja? Definitivno malo bolj razširt Tease Dance, ples ob stolu v Sloveniji, zato ker še vedno se mi dogaja večinoma, da ljudje rečejo, ne, kaj pa ti to delaš, prvi slišem, pa se mi zdi, da skos oglašujem, da se ful trudam, ampak ne. Ljudje še vedno, punce še vedno ne poznajo tega in bi si želela malo bolj razširiti to. Leja, mi smo ti dali možnost, da predstaviš ples ob stolu tudi v naši oddaji in našim gledalcu. Hvala. Hvala, ker si bila gostja oddaje. Hvala za povabilo. To je bila Leja Potočnik. Zdaj le bodo priplesali naši oglaševalci, potem pa bomo plesali salso. Oglaševalci so odplesali in zdaj le vas s Katjo Čuk vabiva, da zaplešemo salso. Katja, živjo. Lepo pozdravljena. Z uvod si tako lepo povedala, življenje s plesom lepše. Res je. Kako je tebe življenje pripeljalo do plesa? Do plesa mi je pripeljalo že, ko sem bila še majhna, ko sem bila v vrtcu, sem strašno rada plesala. Potem pa me je moj dedek, ki je bil tudi plesni sodnik, začel voziti na plesne vaje, najprej na Kut Jože Hermanko, potem na plesno izbo in potem tako se je nadaljevala moja plesna pot, dokler nisem pri svojih 29-30 letih odplesala v Kolumbijo. In tam si spoznala salso oziroma salso si spoznala že nekoliko prej, kaj ne? Kaj, zakaj te je ta plesni stil tako potegnil? Že od nekdaj sem se čutila izredno povezana z latinsko kulturo. Latinski ples in glasbo čutim na en čist poseben način. Zelo me nagovarja in ko sem spoznala salso, že prej me je prevzela, tako kot tudi drugi latinski ritmi, v kalijo pa me popolnoma prevzela. Sploh njihova posebna energija. Kako si dojela slovenska plesalka, ko si šla v Kolumbijo, tisti ritem, tisti način življenja, ki mu nekako vendarle dirigira, kar ples, kaj ne? Ja, jaz sem imela občutek, kot da sem prišla domov. Ja, kot da bi prišla tja, kamor sem v bistvu na nek način pripadala. Čudovito se mi je zdelo, da ljudje tako živijo ples od jutra do večera, od ponedeljka do nedelje. Tam je glasba, salsa na ulici, v trgovini, na balkonu, v salsotekah, v diskotekah. Res živi ta utrip glasbe in tudi plesa. Si se tam naučila, da rečem, novih korakov, ali si se naučila česa drugega? Oziroma, koliko so sploh pri salsi pomembni koraki? Predvsem pri salsi kaleni so izredno pomembni koraki,
Zato, ker salsa kalenja je ravno specifična zaradi neštetih različnih korakov in zaradi svoje hitrosti tudi. Se pravi, ogromno sem se tam naučila, tako kot salsa kalenje akrobatskih trikov pri salsi, kaj nikoli v življenju prej nisem mislila, da bom sploh počela. Pa je tudi prevzelo nekako mojo pozornost in sem potem se kar veliko tega tudi naučila. In pa tudi drugačne izraznosti v plesu, uživanja v plesu, ki ga prej nisem poznala na enak način. Vse salso pleše lahko tudi ne solo in lahko tudi v paru, lahko v skupini, kaj ne, da precej svobodna zvrst plesa. Seveda. Salso plešemo lahko solo, kar je dan danes postalo popularno, sploh v zahodnem svetu, kjer je žal nekoliko manj plesalcev, pa potem imamo tečaje salsa ladies, pa ladies styling, pa skupinice žensk, ki priplesavamo salso. Imamo pa tudi skupinske klase, kot so salsa shine, se pravi salsa footwork, kjer so tudi prisotni moški, potem pa različne zvrsti salse v parih. Od kubanske do Mambo New York, do LA, do Cali salse in tako naprej. No, zdaj si naštela celo mavrico tega. Kaj pa je tisto, zaradi česar se slovenski tečajniki oziroma tečajnice odločijo, da bi trenirale salse oziroma da bi plesale salse? Kaj jih pritegne? Jaz mislim, da jih pritegne predvsem glasba, ta pozitivna energija, ki jo glasba vzbuja v nas in pa ta sproščeni latino vibe, če lahko temu tako rečem. Je pa pri nas opažam predvsem popularna v Ljubljani ta kubanska salsa, postaja tudi popularna salsa on two, s tem Magic festivalom so pritegnili kar pozornost, pa Roki in Varja na dance flooru, pa Ana Uršič in tako naprej. Linijska salsa tudi, nekoliko manj pa salsa kalenja. Zato pa se ne navduši veliko ljudi pri nas, moram kar odkrito priznati. Upam, da v prihodnosti bo drugače. Spregovoriva nekaj o salsi kalenji, zaradi hitrosti, prej si omenila korak, je to mogoče tisto, kar jih odvrne, da se ne bi ukvarjali s tem? Ja, imam tako občutek, da ljudje še vedno mislijo, da je salsa kalenja, salsa, ki je izredno hitra, ki ima nešteto korakov, pri katerih bomo delali figure in akrobacije, čemu pa seveda ni tako, to delamo na show nivoju ali pa na nivoju, ko se pripravljamo ali gremo na neko tekmovanje. Salsa kalenja kot družabni ples, social dancing, pa je veliko preprostejša, ima tudi zelo jasna pravila vodenja, skratka se lahko pleše brez tega hitrega vmesnega čačaja oziroma repike, kot ga imenujemo, tako da je lahko zelo prijetna in lahko jo združujemo, kar jaz tudi mojim tečajnikom pokažem z linijsko salso. Zraven grdo pa seveda tudi vaša seksi oblačila, Katja. Ne moremo mimo tega, ne? Da rečem manj je več? Manj je več, to pa res drži, absolutno drži. Veliko krat so mi tudi koreografi in moji plesni mentori rekli manj je več, ampak v plesnem smislu, ne? Katja, ne pretiravaj, manj je več. Kaj se pa tiče oblačil, jaz mislim, da pač da tisti svoj poseben čar, ne? Ta salsa oblačila, ki so minimalistična, ne? Ampak živih barov, brez tega živih ne barov, pogosto živih barov, en kup enih bleščic, okrasja na glavi, okrasja na čevljih in tako naprej. Se pravi, cela industrija je okrog salse, ki spremlja salso, tudi v tem modnem smislu. Meni osebno je všeč, mi je pisano na kožo, verjamem pa, da mogoče nekomu ni tako, se pa lahko prilagodi in se obleče bolj preprosto, seveda. Bi se strinjala z mano, da ste salseri in salsere nekoliko posebni ljudje. Tako se mi zdi, da vsak vikend nekam greste plesati salso, da vam je mogoče to edino pomembno. Popravi me oziroma nadgradi me. Okay. Jaz bi dodala oziroma mislim, da smo v bistvu vsi plesavci oziroma umetniki malo to posebni ljudje, ne? Če smo čisto odkriti. Salseri tudi na nek svojstven način. Jaz opažam, da imamo vsi oziroma večina to konstantno željo po nekem
napredku, po spoznavanju nečesa novega, po povezovanju. In ti nešteti festivali, kongresi dan danes na to omogočajo, da greš ti na en tak festival, kjer lahko plešeš z ljudmi iz različnih držav, z različnimi odzadi, z različnimi poklici, spoznaš različne profesore, se z njimi povežeš, to ima nek svoj poseben čar in ti pomaga rasti kot umetniku, tako kot na osebni ravni. Tako da, ja, to zelo radi počnemo, ampak z razlogom. Katja, ko si se vrnila iz Kolumbije, si bila nekako na razpotju, kaj početi v svojem življenju, pa si se potem vrnila v rodni Maribor, zdaj tam poučuješ, pa ne samo v Mariboru, ampak tudi povsod drugje. Ja, so takšne odločitve za plesnega ustvarjalca stresne? Stresne definitivno so tudi zelo težke. Težko sprejeti takšno odločitev. Nisem bila prepričana v njo dolgo, ne? Več mesecev sem razmišljala. Potem pa sem se le odločila, pa sem rekla, ne, grem nazaj od tam, odkoder prihajam, grem nazaj k tudi družini, da dam malo več priložnosti biti z družino v tem nekem pomembnem obdobju za družinske člane. In bom videla, kaj bo iz tega nastalo. Nisem pa rekla, radi me vprašajo, si prišla nazaj za vedno? Ne znam odgovoriti na to vprašanje, dala bom čas v čas, dala sem si eno leto, v tem letu ustvarjam, sodelujem z veliko učitelji pa umetniki in tako naprej. Poučujem tudi v eni osnovni šoli, po končanem letu bom pa naredila rezumen in bom rekla, ok, ostanem ali grem ali nazaj ali pa naprej, ne? Kam drugam. So tvoje želje biti odlična pedagoginja ali biti plesavka, tekmovalka, kam? Ali imaš to tudi vse odprte karte? Jaz predvsem na katerem področju bi se še rada nadgradila in izboljšala, je biti odlična plesavka. Pedagog si tudi vedno lahko boljši, ampak pedagoško se počutim precej močna in suverena. Pedagogiko sem tudi študirala. Že 10 let delam na različnih šolah, tako osnovnih kot srednjih, z plesom, učim druge predmete. Delala sem na mnogih delavnicah v različnih državah, tako da se počutim močno na tem področju. Kot pa plesavka ali pa tekmovalka, pa se še nisem naplesala, pa še nisem se izpopolnila, nisem še dosegla, kar si bi želela doseči. Tako da moja srčna želja in cilj je delati še dodatno na tem področju. In seveda najti nekega plesnega partnerja, ki bo pariral tvojim idejam, ambicijam, da skupaj ustvarjata. Kaj je to pomenil postati svetovna salsa prvakinja? Bi te to tudi zanimalo, vznemirjalo? Vsekakor bi me zanimalo in bi me vznemirjalo, ne? Zdaj, v kateri kategoriji bi to lahko dosegla, pri tem tudi moramo vedno biti realni, ko si zastavimo neke cilje. Vendar več kot sama trofeja na nekem tekmovanju bi bila tista osebna potrditev, da sem pa res en dogodek, en šov, eno tekmovanje vrhunsko izpeljala. Ne glede na to, ali končalo z medaljo ali trofejo ali ne. In takšnega trenutka še nisem imela. In takšna pot oziroma ti pomaga pri doseganju te poti tudi tale tvoja denarnica, ki ne, denarnica je vedno s tabo, verjetno. Ja? Denarnica pa vedno je malo polna, včasih bolj prazna. Točno tako. Aha, notri imaš pa kaj? V denarnici nosim s seboj eno zlato verižico z obeskom plesavke, katera je bila v lasti mojega dedka, pokojnega dedka. Tale verižica mi veliko pomeni, zato ker je bil prav on tisti v družini, ki se s plesom aktivno ukvarjal in mene spodbudil in vem, da bi bil dan danes na mene izredno ponosen. Babica mi jo je podarila pa šele lani, tako da sem prav čakala, da jo dobim, mi jo je lani podarila in mi je bilo to tako kot eno potrditev ali pa en pečat, ok, zdaj pa je pravilni čas, da si pa jo zaslužiš. Katja, hvala, ker si bila z nami v oddaji Parada plesa in naj se ti vse želje izpolnijo. Najlepša hvala za povabilo. To je bila Katja, še prej Leja in to je bila Parada plesa. Še vedno edina oddaja v plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni pozdrav, do prihodnjič.